v tem času, ko se dogaja tako imenovana globalizacija in ko jaz imam pred sabo dve resoluciji, o kateri sem že prej, kdor je bil na tistem sestanku v devetih, že nekaj rekla. Tule imam staro resolucijo o jezikovni politiki od ne vem katerega leta do 12. Je bilo tako? Mislim, da je do 12. In naslednja je pa predlog metodologije priprave nacionalnega programa za jezikovno politiko 12 do 16. Jaz lahko rečem, da kar se lektorstva, to, o čemer mi tule govorimo, tiče, je noter, jaz sem šla, ker sem si to na računalniku pogledala, pa sem šla z iskanjem, pravzaprav se ni zgodila nobena sprememba, govori popolnoma isto, na istih mestih z istimi formulacijami. Se je pa zgodila ena, mislim, da kar precejšna sprememba. Lektorstve so v tej novem programu večkrat kot to lektorstvo, o katerem tukaj govorimo, pojavlja kot lektoriranje oziroma opravljanje poklica lektorja slovenščine kot tujega jezika. Tako da v tem smislu se mi zdi, vsaj jaz moram priznati, ko sem to pogledala, sem se kar malo zamislila, ne, to se pravi za institucionalizacijo poklica, ki je v razmišljanju vnaprej 4 leta postavljen, bi rekla, še bolj v kot, kot je bil prej. Jaz moram priznati, da nisem štela, kolikokrat je lektor in lektorstvo omenjeno, ampak mislim, da ni za prste obeh rok, prej bi rekla za prste ene roke. Zdaj pa postavljeno še bolj v kot in pravzaprav nadomeščeno z nekim druge vrste pojmovanjem tega poklica, verjetno ne kaže kakšne spodbudne podobe. No, ne glede na to, mi bomo tukaj govorili o tem. Tule imamo 4 sogovornike. Kolegica Enica Antončič, verjetno vsi poznate, bila je že parkrat napisana danes tule pri govorjenjem jeziku oziroma pri, ja, no, tako da jo verjetno vsi poznate. Kolegica Andreja Bizjak, imate še en prijimek, kaj ste Bizjak. Andreja Bizjak je magistrirala je, zato je predvsem tudi tukaj iz problema profesionalizacije lektorstva, zato bo ona potem tudi začela. Kolegico Jožo Lakovič verjetno tudi poznate, če ne drugače, mislim, če ne poznate spletnih strani, jo poznate kot predsednico bivšo, prosim? Ja. A zdaj pa podpredsednica. No, kakorkoli, ampak dolgoletna predsednica lektorskega društva, med drugim se je meni na prejšnji od 9 do 10 tistem srečanju v slavističnem društvu pojavilo vprašanje, zakaj lektorsko društvo ni del slavističnega društva, ampak to zdaj preskakujem. In nazadnje kolega magister Velimir Đurin, ki je tukaj pravzaprav zdaj že kot bivši, ampak takrat, ko sem ga pač povabila, je pravzaprav imel on že v načrtu biti bivši, a ne, ampak še takrat ni bil bivši. Bivši kaj vodja. To je naša tranzicija, samo da sem jaz imel v načrtu. Kako se reče temu vodja? Zdaj je služba, ne, takrat je bil sektor za slovenski. Za slovenski jezik. Zdaj jaz ne bi več govorila o tem. Razmerje med ženskami in moškimi je približno, če ni še bolj optimistično, kakor je sicer pri lektorjih, med lektoricami in lektorji. Zdaj bi kar dala mogoče, tako nekako sem si jaz zamislila, da bi kolegica, ki je pri svojem magisterskem delu raziskala razpoloženje, da mi vemo, o čem pravzaprav, v kakšen prostor stopamo s tem, ko se sprašujemo, ali je mogoče to narediti za opisan poklic,
z vsemi implikacijami, ki jih samo prinaša, kakšno razpoloženje med tistimi, ki to počno, se pravi lektori, in med tistimi, ki jim to delo nalagajo, recimo delodajalci, več bo pa povedala. Hvala. Jaz nisem pričakovala toliko poslušalcev, zato imam nekaj izročkov, ampak seveda premalo. Zdaj, zaradi časovne omejitve vam bom predstavila zgolj tiste rezultate anketne raziskave, izvedene v okviru magistrskega dela, ki se neposredno nanašajo na vprašanje potrebe po lektorski stroki, po lektorski licenci. Skozi pisanje magistrskega dela me je vodila tukaj navedena teza. Vzorec anonimne spletne raziskave, izvedene pretežno v prvi polovici leta 2010, je bil naključen. Z odzivnostjo sem zelo zadovoljna, saj pri lektorjih znaša 60%, pri naročnikih pa skoraj 54%. Poprečna starost lektorja je okoli 36 let, naročnikov pa 41. Kot vidimo, naročniki lektorje redno zaposlujejo v manj kot 20%, kar opozarja na pomankanje njihove socialne varnosti. V več kot 80% so naročniki vključeni v anketno raziskavo, opravljajo poklic urednika. Najprej je treba premisliti sam vpliv lektorske stroke. Lektori namreč preoblikujejo aktualno knjižno jezikovno normo, ko naprimer posamezne jezikovno razvojne težnje napačno prepoznavajo kot odklone od jezikovne norme in jih neupravičeno preganjajo. Dogaja se namreč, da zamenjujejo rabe že povsem postavljene in polno funkcionalne lekseme, pri čemer pa ne upoštevajo njihove pomenske diferenciacije. S tem posredno vplivajo na kodifikacijo knjižnega jezika in siromašijo knjižno-jezikovni razvoj, saj umetno zmanjšujejo razliko med kodificiranim knjižnim jezikom in njegovo sodobno normo. Pri pisanju naloga me je predvsem zanimalo, kako s pomočjo profesionalizacije ta vpliv zmanjšati oziroma pozitivno usmeriti. Za ilustracijo pravkar povedanem se oglejmo, kako pogosto so se lektorji odločili za popravek pri leksemih, ki so vsi del žive jezikovne rabe že več desetletij. Kot vidimo, z izjemo leksemov potrebno in izgledati jih pri popravkih niso vodile pretirano koristične težnje. Do vpliva lektorjev na razvoj jezika imajo anketiranci manj kritičen odnos. Kljub temu pa se strinja, da danes raven pismenosti in slovenske jezikovne kulture pada. Na podlagi tega sklepam, da lektorska praksa v današnji obliki in obsegu ne pripomore dovolj učinkovito k dvigu slovenske jezikovne kulture. Ne odpravlja namreč vzrokov nizke ravni pismenosti, temveč le njene posledice. Na osnovi prejšnje ugotovitve sklepam, da je lektoriranje tako lahko le začasna in kratkoročna rešitev. Status slovenskih lektorjev je neurejen, saj glede na rezultate anketne raziskave se v prostovoljno lektorsko društvo vključuje okoli 15% lektorjev. To je bilo odprto vprašanje in tukaj prikazani rezultati jasno potrjujejo potrebo po profesionalizaciji in boljši organiziranosti lektorske stroke. Izpostavimo, da bi bilo morda lektorski honorar bolj smiselno obračunavati po uri dela in ne število znakov. Takšen način najdemo pri nemškem združenju lektorjev oziroma jezikovnih redaktorjev. Za lektorje je poleg tega značilna izguba občutka pripadnosti, vse gre za visoko stopnjo razosebljanja, soočajo pa se tudi z nizko družbeno logo lektorskega poklica. Poleg že navedenih motečih vidikov so lektorje v manj kot 40% izpostavili še nevidnost lektorjevega dela, pomankanje ustreznih jezikovnih priročnikov ter delo po noči in ob vikendih. Vidimo, da skupni seštevki na desni strani znašajo več kot 100%, tako zaradi tega, ker so lektorji na zastavljeno vprašanje lahko izbrali več kot en odgovor. Tukaj so prikazane nekatere izboljšave, ki so jih predlagali lektorji sami in
vidimo, da ureditev statusa in uvedba strokovnega izpita elektrske licence, da se pojavljata zelo visoko na drugem in tretjem mestu. Profesionalizacija elektrske stroke je povezana predvsem s transparentnostjo elektrskega dela in z dosledno navedbo lektorjevega imena v lektorirani publikaciji. Za lektorje bi pomenila zaščito pred nelojalno konkurenco, honorar primeren stopnji njihove strokovne izobrazbe in zahtevnosti dela, postopen dvig ogleda lektorskega poklica in možnost bolj artikuliranega izražanja interesa. Naročnikom pa bi olajšala izbiro zanje najprimernejšega lektorja, vse bi pomenila zagotovila za ustrezen nivo strokovne usposobljenosti in strokovnosti licenciranega lektorja. Avtorji bi z navedbo imena natančno vedeli, kdo se sodeluje pri lektoriranem besedilu in na koga se lahko obrne, če ima kakšno vprašanje. Za javnost pa bi postala transparentno, katero besedilo je lektorirano in katero ne in kako dobro je lektor opravil svoje dela. Neprofesionalni lektori namreč ne pripomorejo k dvigu slovenske jezikovne kulture, saj brez vsakršnega preverjanja njihove strokovnosti se oblikujejo oziroma izkrivljajo podobo aktualne jezikovne norme. Navedba imena bi po mojem mnenju lektorju omogočila izstop iz sence in dvig njegove odgovornosti in zavzetosti za delo, presenetljivo pa je, da se z njo strinja več naročnikov kot lektorjev. Zvedni so namreč izpostavili, da naj bo lektor v lektorirani publikaciji naveden le, če sam tako želi in če lektorirano besedilo za njim ni nihče več posegal. Zakaj o uvedbi lektorske licence menijo anketiranci? Naj menim samo, da Zveza kanadskih urednikov podeljuje to vrsto strokovne licence na podlagi opravljenega strokovnega izpita korektorjem, urejevalcem besedil in urednikom. Licenca je na to zagotavlja tržno prednost, saj pomeni neko uradno dokazilo o izkazanem strokovnem znanju in spretnosti. Tudi sama menim, da bi bila najprimernejša ustanova za podeljevanje strokovnih izpitov in licenc novo ustanovljena komisija, sestavljena tako iz teoretikov kot praktikov, med njimi na primer predstavnikov filozofske in drugih fakultet, lektorskega društva, sektorja za slovenski jezik, inštituta za slovenski jezik in tako naprej. Večina anketirancev ni naklonjena pretirani regulaciji, pa čeprav bi morda prav ta zagotovila nekatere ekskluzivne pravice, do katerih nelojalna konkurenca ne bi bila upravičena. Tukaj vidimo, da bi se večina lektorjev odločila za lektorsko licenco. Zelo pozitivno je tudi, da nihče od anketirancev tukaj, to so bili naprej podani odgovori, nihče ni izbral odgovora, da je odločno proti profesionalizaciji lektorske prakse. Tudi ti odgovori so za lektorje, mislim, da zelo zadovoljivi. Zaradi tukaj navedenih razlogov samo predlagam profesionalizacijo lektorske prakse v smeri institucije jezikovnega svetovanja. Menim, da bi morali jezikovni svetovalci upravljati navedene poklicne naloge, potem ko bi končna podoba besedil morala ostati v celoti avtorjeva odgovornost. Delo jezikovnega svetovalca kot jezikovnega mentorja v angleščini Language Consulting bi postalo tako bolj kreativno in timsko, bil bi pa tudi v intenzivnejšem stiku vsakodnevno oziroma živo jezikovno rabo. Preko svetovanja in neveč sprotnega popravljanja bi po mojem mnenju jezikovni svetovalec prispeval v postopnemu dvigu ogleda lektorskega poklica ter jezikovne zaveščenosti in pismenosti uporabnikov knjižnega jezika, s tem pa tudi postopoma k dvigu slovenske jezikovne kulture. Za konec le še zanimivost. Zanimivost, tako naročniki kot lektorji so na prvo mesto postavili jezikovnega svetovalca. Vidimo lahko tudi, da se na prvih petih mestih izmenjujejo prispodobe, ki lektorja enačijo z neko intelektualno držo, intelektualnim poklicem. Šele od šestega mesta pa se pojavljajo bolj stereotipne podobe. Hvala za vašo pozornost. Hvala lepa. Mislim, da smo imeli pravzaprav srečo, da je ta naloga bila narejena, ker imamo tukaj dejansko neko realno podobo v dobrem in seveda v slabem. Ne?
Zdaj bi pa prosila kar naprej kolegico Lakovičevo, ki bo povedala mogoče soočenje z inštitucijami, ne? Ja, prakso, itak, ne, ampak z inštitucijami. Zdaj, letos mi je zelo všeč, da je kolegica že prej, pravzaprav meni ni treba ponavljati, da je to nujno potrebno, da se ustanovi lektorska licenca. Ne. Morda bi za začetek malce pokljubala tudi po nas samih. Ne. Zdaj, če pogledate na spletno stran, greste lahko samo na Google ali pa na najdi si, pa poiščete, mogoče želite poiskati lektorja. Tam se v 10 tisoč pojavi zadetkov za lektorsko ponuja, lektorsko svetovanje, lektoriranje in tako naprej. In če boste recimo od teh, po te ponudbe izbrali morda samo 20 ponudnikov, pa boste prebrali njihovo naslovno stran, boste že tam našli toliko osnovnih pravopisnih napak, ne kaj šele o tem, da bi oni bili lahko svetovalci, da se lahko potem res zgrozimo in vprašamo, koliko imamo pravzaprav še mi kot lektori sploh moči. Zdaj, to je recimo nekaj nakratko o tej bogati lektorski ponudbi. Nelojalna konkurenca pa pomeni to, ne, da lektori, ki so profesori po šolah in tako naprej, si za priboljšek, oziroma so, priboljšek pač še malo lektorirajo popovdne, veste. In tisto popodansko lektoriranje je pa za vsako ceno, ne, dobro, 50 evrov na mesec zraven, pa še 50 evrov. Ne. S tem nam zbijajo ceno, ne, pod vsako razumno raven. Ker mi, ki od tega živimo, ne moremo delati za en evro na stran, ker enostavno niti za prispevke nimamo kaj šele, da bi lahko imeli za hrano, na primer, da se tako banalno izrazi. Potem je še nekaj delo na črno. Delo na črno pa to pomeni, da ti, ki delajo po podanskem času, ki sem jih prej omenila, delajo kar na počes, a ne, ne na stran, ne na število znakov, ne na število pravzaprav avtorskih pol, ampak kar tako. In potem tudi kar tako povejo ceno. Ne. In ko jaz recimo, če me nekdo pokliče in povem ceno, se zgrozijo, ne, da kako je to mogoče, kakšna cena in tako naprej. Poleg tega je zelo žalostno, da kakovost opravljenega dela ni pomembna več za nikogar, za nikogar več. Niti za ustanove, ki nas najemajo, niti za posameznike, pa sploh ne, ker mora imeti samo podpis na koncu, da je bilo neko delo lektorirano, ko ga oddajo kamorkoli. Zdaj, kaj to pomeni? To ne vam povem. Ko je vlada razpisala lektorje, najem lektorjev, je določila najvišjo zgornjo mejo, ki jo nam še dovoljuje, da lahko sploh postavimo ceno. Ne? To je bila cena 5,50 evra bruto za lektorsko stran. Kar pomeni, če ti dobiš neko besedilo, ki je izjemno zahtevno, lahko ne, mogoče prevajalec iz prevodov, na primer iz Evropske unije, kjer so res zahtevna besedila, da lahko pravzaprav težko včasih lahko eno stran lektoriraš eno uro. A ne? To pomeni, da se služiš 5,50 evra bruto na uro. Zdaj, kako izkoreniniti delo na črno tudi? Ne? Zabavno je bilo, ko sem enkrat prišla pred časom še na, pred gospodom Đurinom, ne? Na... Takrat, ko je bil še gospod Dula, ne, na pogovor, mi se namreč že dolgo časa v nekem začaranem krogu vrtimo okrog tega, kako bi prišli do te licence, kako bi se tega lotili in podobno. Ne. In je profesor Dula rekel, ja, kaj sami pojdite po internetu, brskajte pa prijavljajte na inšpekcije tiste, ki niso, ki delajo na črno. Ne. Mislim, da bi moral biti to neka ustanova, ki bi skrbela in poskrbela za ostrejši inšpekcijski nadzor, oziroma sploh za inšpekcijski nadzor, ker ga zdaj sploh ni. Zdaj, predlogi za rešitev so res taki, da bi pravzaprav uvedli neko lektorsko licenco in tudi v zvezi s tem tudi dogovor o še najnižji, še sprejemljivi ceni za stran, lektorsko stran, ki honorarja lektorskega. Zdaj, pravzaprav, kaj si mi želimo? Mi želimo neko dodatno usposabljanje za nas, ker, veste kaj, niso vsi tak ravno s fakultete. Nekaj nas je že kar taki, ki 10-15 let lektoriramo in morda nimamo več pravega stika s tistim, z novostmi mogoče, s pravim živim jezikom že, ki ga pač vsak dan srečujemo, ampak s tem, kaj pravzaprav lahko še naredimo, kako si pomagamo, kje so določen, poleg korpusov, a ne, kje so še kakšen določen priročnik in tako naprej. In s tem mogoče, če bi imeli neko dodatno usposabljanje izobraževanje in pa tem
Na podlagi tega tudi nek izpit, recimo morda v obliki naloge, ki bi jo reševali, z vsemi možnimi pripomočki, ki jih lahko dobimo. Mislim, da bi lahko profesori kar lahko ocenili naše delo, da ne bi imeli težav. Potem pa bi morali občasno to licenco, ki bi jo nekrat pač lektor ustrezno pridobil, tudi podaljševati v nekih določenih rokih v času in seveda bi to bilo tudi plačljivo, tako kot za vsako drugo stvar. Ne? Mi bi morali plačati da bi, do teh predavanja in tako naprej za licenco in tudi za obnavljanje in podaljšati licenco. No in kot sem že prej omenila, tudi nadzor nad lektorskim delom. Zdaj, ki si pa predstavljam, da bi moral ga imeti kar pravzaprav zdaj trenutno služba za slovenski jezik, se mi zdi, da bi morala biti primerna pri Ministrstvu za kulturo. Kdo pravzaprav ne bi sodeloval mi kot Lektorsko društvo Slovenije ne želimo vsega dela, ki je res obsežno in prevaliti na neke druge ustanove. Mi bi želimo biti neko povezovalno telo in pravzaprav se bi radi povezali s fakulteto filozofsko, z Inštitutom za slovenski jezik, z Ministrstvom za kulturo in nekako skupno pomočjo, pomočjo strokovnjakov in pač neko organizacijo, da bi lahko sploh začeli delati pravzaprav s tem, da bi lahko poskušali pridobiti to licenco, da bi se sploh začel ta proces, ker do zdaj smo se pravzaprav kar nekaj v nekem takem začaranem krogu vrteli. Pravzaprav bi bilo to vse. Mogoče boste raje še kaj vprašali, zdaj vam bodi še kakšno vprašanje. Temu se reče zgoščevalno lektoriranje. Ja, hvala. Ja, bi mogoče prosila kar vas. Bomo diskusijo na koncu, bi rekla. No? Torej jaz imam še enkrat pozdravljenje pripravljenega predavanja v takšnem smislu, ampak bi izkoristila svojo prisotnost tukaj tako, da bi mogoče izvala neko razpravo ali polemiko z nekaj istočnicami. Pa bi se mogoče najprej na kolegico oprla. Lektorska licenca. Moram vam najprej povedati, da je to seveda stvar predvsem kulturne politike, bo kolega Đurinka je rekel, ampak vas moram dodatno razočarati, da slovenska kulturna politika ne gre v to smer. Kot založnica in urednica vam moram povedati, da recimo kot založnica pretežno oziroma v celoti nekomercialnih programov, ki so predvsej sofinancirani od tako imenovane javne agencije za knjigo oziroma včasih Ministrstva za kulturo. Vam moram povedati, da javna agencija za knjigo od nas pogodbeno zahteva za tako sofinancirane knjige, da so jezikovno urejene, kar je normalno. Ampak, tako, subvencije, ki jih pa daje, pa v najboljšem primeru pokrijejo samo honorar za avtorja. Kaj pomeni, da smo mi, kot založniki nekih nekomercialnih knjig, ki izhaja recimo 500 izvodih, nekatere pa še manj, potem prisiljeni ta strošek sami nositi oziroma ga uračunati v ceno knjige. Zdaj, če jaz ne želim, da je ta knjiga draga in si želim, da bi bila dostopna čim večjemu številu bralcev in kupcev, kar naj bi bilo po zakonodaji tudi v javnem interesu, tako ga zakonodaja definira, potem v praksi tega dela ne morem plačati, kot bi bilo potrebno. Pogosto gre pri nas za zelo zahtevno delo, pri nas, ki izdajamo humanistiko, predvsem in družboslovje, in gre tu tudi za prevode temeljnih del iz tujih jezikov slovenščine, ob čemer se ustvarja tudi strokovna terminologija za posamezne stroke in sodeluje ponavadi ekipa, prevajalec, strokovni urednik in lektor in je to ogromno dela, ne moremo tega delati. Kaj potem jaz v praksi delam? Izkoriščam notranje rezerve, kot se temu reče, se pravi sebe, kot slovenistko in delam vse sama. Ne morem dati svojim kolegicam, ki jim želela zaupati, dela in naročiti tega dela. Tratim svoj čas, prosti čas in kar je najhuje v zadnjem letu, se te stvari premikajo še tako daleč, da moram delati večino teh stvari za ston, se pravi, da se svojega dela ne zaračunam v ceno knjige. In delam to kot amaterka oziroma prostočasna lektorica. In to samo zato, ker tudi jaz mislim, da knjige morajo biti pač lektorirane. In to
je zelo pesimistična slika. To je prvo, kar bi dodala. Drugo, jaz se zelo strinjam na čelu z uvedbo lektorske licence, mislim, da bi povečala ogled, ampak nekaj pa je implicirano v tem vprašanju, a zdaj diploma iz slovenistike ni dovolj za to, da si ti usposobljen kot lektor, če potrebuješ dodatno licenco. Torej, če smo to postavili, smo takoj postavili dvom, da naše izobraževanje mogoče ni dovolj dobro. Na to je treba zdaj odgovoriti, postavljam polemiko, odgovoram. Druga zadeva je, z besedo lektor, ki smo že prej nekdo omenil, zaznamujemo različne poklice, vi ste omenili lektorja za slovenščino kot tuji jezik, govorili smo o gledališkem lektorju in filmskem lektorju, ki je bistveno drugačen poklic. Zakaj? Jaz sem, pa mislim, da sem še zmeraj edina, ki sem raziskovala zgodovino slovenskih gledaliških lektorjev oziroma misli o odrskem govoru od Otona Župančiča naprej. In zakaj se je pri nas ta beseda lektor za ta poklic uveljavila, pravzaprav ne vem, ker v angleščini imate recimo dialect coach, dialog coach ali voice coach, kar so sicer lahko različne verzije tega poklica, vsebujejo tudi tehniko glasu ali tehniko govora, ne samo jezik. In mi pa imamo lektorja. Predvidevam, to je zdaj hipoteza, da je to nastalo iz prvotnega pomena te besede v latinščini, ki pomeni bravca, čitatelja. Kajti Oton Župančič, ki je začel s tem poklicem, je v svoji praksi igralcem dejansko na prvi vaji tekst najprej sam prebral. Je bil bralec v tem smislu. In zdaj, kaj početi z gledališkim ali filmskim lektorjem? Mislim, da ni več kot ducat ljudi v Sloveniji, ki to počno. Ta poklic seveda, pa ni tako zelo feminiziran kot ostali, ta poklic v osnovi seveda zahteva slovenistično izobrazbo, ampak ta ni dovolj. Tako kot vsi ostali člani umetniške ekipe, kot so dramaturg, scenograf, kostumograf in tako naprej, igralec seveda, zahteva nek talent. Če tega talenta ni, ker je lektor danes v sodobnem gledališču, je ustvarjalec predvsem jezikovne podobe. In ja, to moram še pojasniti, ko sem jaz v enem od teh kolokvijev AGRFT skušala definirati delo gledališkega lektorja, sem prišla do nekakih treh funkcij iz Župančiča. Prva je narodno-jezikovno obrambna funkcija, ki je bila takrat aktualna, ker slovenski igralci v takratnem gledališču so bili tudi Čehi, Nemci, Rusi in tako naprej in vsak govori svojo slovenščino. Se pravi, da je bilo treba najprej slovenščino obraniti. Potem druga je jezikoslovno-normativna funkcija, ki je bilo treba normo postaviti, ki je vemo vsi, kako dolgo nismo imeli. In tretja je poetično-ustvarjalna, ker je Župančič že imel svojo poetiko takratnega novoromantičnega gledališča, kako naj se govori blagoglasno. Ta se je potem spreminjala, seveda, ker je prišlo rusko-realistično gledališče in vse do danes. Danes lahko ugotavljamo, oziroma sem jaz že pred 10 leti, da je narodno-jezikovno obrambna funkcija lektorjevega dela v gledališču mrtva. Da je poslovno-normativna močno usahnila, potrebe po njej so manjše, bistveno manjše. Jaz celo napovedujem glede tega nekako konec tega poklica, ker mislim, da mora biti diplomiran igralec usposobljen sam realizirati na odru tako zborno normo kot splošno pogovorno. Ostane pa seveda poetično ustvarjalno. Takrat, kadar je koncept predstavljen takšen, da je lektor lahko ustvarjalec te jezikovne podobe, da jo sam kreira. In kaj storiti s tem poklicem v okviru licence, jaz ne vem. Kolega nam je danes predstavil klasičen tip lektoriranja v gledališču, tako imenovanem literarnem gledališču, ki imamo tekst. Pa je govoril tudi o enih starejših oblikah, ko je rekel, včasih se na bralnih vajah ljudi kot ena radijska igra. Ne? Jaz se še spominjam režiserjev stare generacije, ki so dejansko tako delali. In je bilo že vse barva, toni, gor, premori, tempo, glasno, vse je bilo narejeno za mizo, ampak ko greš prosto, se zgodi nekaj drugega. Mladi režiserji delajo drugače, delajo direktno v prostor. Ko igralec začuti vlogo, ko je dober igralec, res v vlogi, ni treba govoriti, kje ne napravi pauzo ali s kakšnim tempom govori, ker mu bo vse štimalo.
Ja? Tako se mu samo svetuje. Spravi tega, temu bi danes rekli šmira, da nekdo tako, v gledališču rečemo šmira, da nekdo zaigra na neko že znano melodijo, jo pritegne nekje od zade in pač naredi vlogo tako formalno na zunaj. In danes se gledališče razširi v pojem scenskih umetnosti in tu nastajajo nekatere stvari popolnoma drugače, brez teksta, ali se tekst kreira sproti v procesu nastajanja predstave. Kaj pa se tu z lektorjem zgodi? Drugo vprašanje, ki ga postavljam. Tretja vprašanje v zvezi z licenco pa je, na osnovi česa, ki vam ga tudi dajem tu zdaj kot provokacijo oziroma razpravo za polemiko, na osnovi česa se pa naj ugotavlja oziroma objektivni kriteriji znanja za pridobitev licence, če pa vsi lektori, ki to delamo, vemo, da imamo zastarel pravopis in da za številne probleme pravopisov ni niti približne rešitve ali načelne rešitve in vsak rešuje po svoje. Bom povedala en primer. Mi imamo veliko antropologije, s čim se srečujemo v antropoloških tekstih z imeni primitivnih plemen. Nekaterih sploh ni več, nekaterih jeziki, nekaterih so zapisani, večine ne, nekateri so izumrli, jih sploh ni več. In v slovenščini imamo Šošone in Apače, še od Karla Maja in tako naprej, podomačene. Pravopisu ni odgovora na to, kaj početi s tem. In takšni antropološki knjigi se lahko od nekega plemena, ki ga že svoj živ, da ni nihče v slovenščini uporabil ali zapisal. In kaj bomo zdaj naredili? Jaz sem se odločila, da jih bom domačila. In jih pač domačim, potem v principu Šošone in Apače, gremo naprej. Ampak imam težave pri tem tudi. Včasih so kaj kakšni zvočni zapisi, včasih nam srbščina pomaga, ki ima dosti tega in tako naprej, ampak kolegi v neki drugi založbi pa tega ne delajo in prepišejo ime tega plemena, tako kot je v angleškem ali kakšnem drugem izvirniku, v glavnem gre za prepise preko angleščine, španščine ali francoščine. In to dobi isti študent, eno in drugo knjigo, in bo verjetno to opazil. Skratka, nimamo odgovora na tako vprašanje. Torej, kako bomo določali z objektivnimi kriteriji znanja lektorja, če nimamo posodobljenega pravopisa? In zakaj nimamo posodobljenega pravopisa, če pa imamo korpuse, ki so nam odlično urodje, in če imamo elektronsko, javno dostopno izdajo pravopisa, ki omogoča, da jo sproti spreminjamo oziroma prilagajamo, seveda na neki strokovni osnovi. Hvala lepa. Pa bi zdaj mogoče še... Erika prej ni hotela povedati, da je bilo takrat nekaj, ko sem bil jaz v tranziciji, v tistem pogovoru tudi, pa poznejši potem precej jasno, da jaz ne bi nastopal. Jaz sem rekel, na koncu nosim, pridem zraven, zato da bo kdo mislil, da se ne upa. Češ, kakšne groze sem tam počel na ministrstvu, ko gre lektorjem tako slabo. In jaz sem res prišel predvsem zato, pa iz čisto osebnega zanimanja, beseda niti ni ta prava, skoraj bi bila boljša ljubezen, do tega dela. Sem ga tudi sam tako rekoč celo življenje opravljal, ker če kdo kdaj to začne, potem če drugega ne pridejo in mu rečejo, pa ti vsaj tole še na delu. Tako da ga poznam precej od blizu. Tudi takega, ki ni navadno lektoriranje, ker tu je bilo cel kup stvari načetih, hkrati so bili odgovori že malo ponujeni in upam, da jim bo debata še bolj razčistila. Namreč, kaj je recimo res sploh mišljen s tem lektor, ne? Ker je treba potem poimenovati tudi licenco, veste, to je dolg pravni postopek, tako da še nekaj let gotovo ne bo to izpeljano, ne, bi bilo pa dobro, če se sploh kaj začelo. No, glede tega začetka lahko kar preprečem, da bi mi kdo vprašal, ne, in sam povem, kolegica Masnakova je tudi zraven, ona je prišla zelo malo, ko sem jaz leta 9, ne, prišel na sektor in rekla, če bi se dalo kaj narediti v tej smeri.
In jaz nisem imel pojma, kaj lahko naredimo in jaz pravzaprav še danes nimam pojma, kako bi se to lahko naredilo. Ne? Takrat mi ni bilo čisto jasno, zakaj potrebujemo to licenco. Ne? Malo sem pa videl, da imajo lektori res zmeraj hujše težave. Ne? To sem lahko tudi na ministrstvu samem videl. Danes je bilo rečeno, da naj bi bil ali pa ne bi bil, ne, če za njim popravljajo v kolofonu omenjen. No, enkrat so res sprejemali en zakon o obveznih izvodih, nekaj podobnega, jaz se nobenega zakona ne morem zapomniti v tisti ušaski družini naslovni. In takrat sem kot človek iz sektorja lahko prišel zraven na narejeno stvar, tako rekoč. Edina stvar, ki smo jo še lahko noter vstačili v tisto, kar je bilo že pripravljeno, da gre na vlado, je bilo, da je bil lektor v zakonu posebej omenjen kot tista enota, ki lahko v kolofonu je. Ker drugače ne bi bilo to nikjer napisano, potem pa pridejo sodobni kulturniki, uredniki in podobno, predvsem pa lastniki, kakšne založbe ali kaj takega, in rečejo, vse zakon nikjer ne pravi, ne, da je to treba omeniti. In v času, ko lahko kar sami vidite, kako je z glavami, naprimer, takih glasil in podobnega, ne, da ne moreš ugotoviti, katero leto teče, katera številka je, kje je išlo biti in tako naprej, v tem času je kar važno, ne, da se bom malo pohvalil, kaj smo imeli. Lektor je lahko omenjen v kolofonu, zdaj, je zakonito. Kar zadeva njegovo razmerje, bilo jasno? Ne, pravim, a lahko ali mora biti, v bistvu bi moral biti. Ne, lahko je, lahko je. Določeno je, kaj mora biti, recimo število izvodov, letnica, tiskarna in tako naprej. To pa je lahko. Lahko. Ja. Odnos do tistih, ki še za njim potem preurejajo in tvarijo besedilo. Ne? Ta problem je zmeraj obstaja. Manjka korektor, ne? Tu se vidi, kako o kako prepletenih stvarih se pogovarjamo danes. Korektor bi moral biti, če je lektor prej kaj delal, zmeraj pred tiskom zraven, oziroma pri tisku. In je pravzaprav odgovoren, da tisto, kar je lektor požegnal, zdaj ne bo več spremenjeno. Ampak to se vse dela na tak način, ponavadi v nagrici, pa z nekompetentnimi osebami, pa s premalo denarja in tako naprej, da se potem lovi kakšen skrajni rok, ki ga na primer celo ministrstvo zaradi financiranja določa. In če ne bo tisti rok dosežen, potem sploh nobenega denarja ne bo in tako naprej. Glede izraza lektor, jezikovni svetovalec, in zdaj se zavedamo, da govorimo ne o tokrat, ne domnevam, predvsem ne o recimo gledaliških lektorjih. Ja, ja, seveda. Ja. Predvsem v tem klasičnem tipu, ne, lektorstva. Moja prva služba je bila v bistvu lektor. Ker še preden so šli papirji skozi za asistenturo, sem jaz s fakultete že šel po prvič, ne vem, če se to danes ve. In sem šel v Iskro, v Biro za industrijski inženiring. To je zdaj že tako daleč nazaj, da lahko brez inženirja, ne, tudi take stvari pripovedujem. Je bila moja prva služba, enega so imeli že predvidenega, seveda eno, ne, da bo da tisto službo, tisto delovno mesto, ki je bilo razpisano, prišla, vsaj tako sem pozneje slišal zvoniti. Ampak sem jo srečo, so me vse eno zbrali, samo jaz sem rekel, da ne bom tam delal, če ne bom jezikovni svetovalec. Češ, da tudi izraz za tisto, kar delaš, določeno težo svoj nosi. Poznaje, tako da se morajo lektori res tudi sami na svoje noge, bi rekel, bolj ponosno postaviti. Ne? Ampak hudiče je to, da se morajo tako rekoč vsakič znova. Ne? Vsak dan znova. Celotna situacija je pa trenutno taka, da moraš tudi jesti. A ja, nekaj je še odprej, ne? Da zdaj ne moreš jesti, ne? Ker nima denarja za to. Tako
da izraz bi se lahko kar v to spremenil, jezikovni svetovalec. Mimo grede ni res, da bi lahko, zdaj pa celo še služba, ne, na ministrstvu kaj posebnega naredila glede tega. Glede večine stvari pravzaprav ne more nič narediti. Ne, ker bi že to, da je vse skupaj pri ministrstvu za kulturo je v bistvu narobe. To ne bi bilo smelo stran nikoli od vlade. To je bila prva služba za slovenski jezik, ki je bila pa vladni organ, ne, tri vladi Republike Slovenije. Ne na nekem ministrstvu, potem pa če še ni nobene komunikacije med resorji, ki jih že itak vodijo, verjemite mi, nepismeni ljudje, je čisto nemogoče, da bi iz tega nastavili kakšni večji premiki, ne, v tej smeri, ki smo živi. Glede inšpekcije, na primer. Ravno inšpekcija je edina, ki bo lahko zagotavlja primer take stvari. Ampak inšpektori imajo pravzaprav malo pooblastil, če ne gre za kakšno politično voljo. Res jih nimajo. Tudi pravno gledamo jih nimajo. Ne? Mora tudi postopek teči tako, kako je predpisano. Predpisano je pa, da je stopenski, ne? Vsaj načeloma, če ne gre za ne vem kakšno kršitev. Ne? In to pomeni, da bo najprej, recimo, šel pogledati, potem bo izrečen opomin, potem se mu lahko pritoži in tako to leti. Ne? Knjiga na tem izide, večinoma pa tako tako pride ovadba, ne? Šele takrat, ko je vse skupaj že v množici. In za nazaj ne moraš nič narediti. Z avtorskimi pravicami je vse skupaj tudi povezano, kajti ljudje se zelo radi pritožujejo nad jezikom leposlovnih besedil. Še ali že često? Ne, še. Še. In tam to ni nobene pravne podlage, da bi lahko kaj naredil, pa je lahko še tako znač napisano tisto. Velja namreč tudi za tiste, ki sploh niso lektorirane besedila, da tudi ni nujno, da je prevod, ne, čeprav je to načinjeno pri prevodih in tako naprej. Tako da tam sploh ne more nihče drug nič narediti. Samo vsi skupaj lahko pod pogojem, da se to na kulturno politiko, ne, pripne, ampak ne v tistem smislu tavanja denarja, na kar je vse pravzaprav zreducirano, pa veste, poleg denarja pa predvsem na to, kako zvit in kako spreten se pri uporabi potrebnega žargona, ne, političnega, politične pravilnosti in tako naprej, da boš spravil projekt skozi. Zdaj sem se pa vidiš zmedil, ker mislim, da je že 3 minute minje. Kaj če bi potem preostane? Jaz mislim, da bi mogoče potem tudi lahko debati. Zdaj pa, če se lahko prvo s debati priglasim, odgovore, pač moje misli, odgovore na vaše, ne, provokacijo bi rekla. Vprašanje, ali slovenista, diploma slovenista ni dovolj. Ne, ni dovolj. Ni dovolj. Tudi diploma slovenista ni dovolj za biti učitelj. Kot veste, učitelji imajo ves čas in zakaj bi lektor ne imel, jezik se spreminja. In v zadnjih 10 letih ne da se je spremenil, ampak se je na glavo postavil. Tako da, lektor pa dela to 30 let, zdaj ste še zelo mladi, a ne, jaz pa malo manj in vem, kaj to pomeni. Ne? Da ne govorimo o tem, kdo je delal pa pravopis in razpon govorcev v nekem trenutku je recimo od 5 do 90 let. To je strahoten razpon za spremembe jezika. To je dejstvo. Tako da, o tem je treba, mislim, s tem je treba vedno računati. Računovodje, ki imajo verjetno po moje ekonomsko fakulteto, ki imajo licenco, tudi morajo obnavljati svojo licenco. Ja, za koga se sodi, imajo diplomo. Isto vprašanje. Potem, zdaj pri gledališkem lektorju, tako je dobro, je rekel Vele, mi pravzaprav tukaj ne pogovarjamo se o tem. To je poseben lektor, pravite, mora imeti talent, ja, ampak mora imeti tudi znanje. Ampak tisto, kar pa ni bilo izpostavljeno, poglejte, strokovni, lektor je strokovnih besedil.
tem pa sploh ni dovolj slovenistična izobrazba. In seveda tule se naprej postavlja problem slovenščine oziroma slovenskega besedila, terminologije in tako naprej na visokih šolah. Da, ne, naštevam, skratka, ne, slovenistična izobrazba, diploma ni dovolj. Pri tem gledališki pa, recimo strokovni ali še kakšen drug lektor, recimo časopisni, a ne, revija, prevajalci recimo se delijo, ne, na tehnične prevajalce in ne vem kako so oni, književne, no, in tako to ne bi bil noben, ne bi smel biti problem. Naslednja provokacija je bila problem SP-ja in zakaj, daj, kaj naj ubogi lektor naredi. Poslušajte, če bi mi imeli idealni pravopis, ki ni možen, seveda, da tako odgovorimo na to vprašanje, potem ne potrebujemo visoko izobraženih lektorjev. Potem imate vi končano gimnazijo, lepo se pridnega, mogoče še celo z malo talenta, a ne? Na vse zadnje, jaz mislim, da za lektorja določen talent je potreben, se je za frizerja tudi. Ampak znanje, seveda, in to ne samo znanje, norme v smislu pravopisa in tako naprej, ampak znanje iz vsega razpoložljivega, kar dela jezik. Ne? Tako da, to, da pravopis ni razrešil, kakršenkoli že je, noben pravopis, nikoli in v nobenem jeziku sem prepričana, tega ne more razrešiti. Zdaj bom, potem bom čistih se še eno stvar rečem. Popoldan je okrog, to vas pa opozarjam, je okrogla miza o slovenščini v javnosti. Jaz srčno upam, da tudi tam ne boste tiho. No, zdaj pa jaz prosim za diskusijo. Jaz bi samo še nekaj povedala, ne, ko je prej Velja omenil, da lektor ni samo lektor kot tak, da mora biti jezikovni svetovalec. Lektor je že, pravi lektor je že zdaj jezikovni svetovalec. Ko drugač sploh ne more biti lektor, da smo se najasno. Ne. Ni samo popravljanje pravopisnih napake. Bi pričakovali od pisev, da že to pravzaprav popolnoma pravopis obvladajo. Lektor je jezikovni svetovalec, ne. In ima veliko težav, tako kot rekla Erika, predvsem pri strokovnih besedilih. Tam se mora pa stroke naučiti. Ne. Tega se pa možete nekaj časa. No, mimo grede mogoče še to, bolonski program druga stopna ima eno predmetni poseben modul za jezikovnega svetovalca. Tako da mogoče zdaj tudi to ena, nekaj, na kar se lahko pripne, ne, ker nekaj izobrazba in tako naprej je pri teh profesionalizacijah in licencah potrebna. Ne. Zdaj pa, res, prosim vas, tukaj spredi se je nekdo že. Ja, čeprav jaz bi se samo na to navezal, kar ste zdaj rekli, ne, to ste govorili za drugo stopnjo bolonsko na Filozofski fakulteti v Ljubljani. Torej, na Univerzi na Primorskem, na Fakulteti za humanistične študije, pa izbirni predmet lektoriranje in seveda tudi mi, ki smo študirali na Filozofski fakulteti še po starem programu, ne, nepedagoški slovenisti smo seveda imeli lektoriranje pri vas en predmet in eno leto in 3 leta jezikoslovnih podstav lektoriranja. Ne? Ne, jaz ste 3 leta. Tako, ne, je že to bilo tudi prej, samo to. Meni se bilo zdi problematično, ker ste rekli, da pač pravopis ne more nikoli določiti norme, kar je logično. Ampak, v celoti. Ja, kako kriterijo pa se potem sme določiti, kdo je lektor, kdo zdaj lahko upravlja z jezikom, da jih pač določi. Ja, pa se zato govorimo o licenci. Ne, to bo večji problem, kako zastaviti licenco. Tule se bo pa začel problem, no, ampak o tem zdaj še pravzaprav ne govorimo. Jaz bi se samo na pravopisu dodala to, ne, da jasno, če se jezik razvija, ne moramo nikoli imeti idealnega pravopisa, ampak to ni izgovor za to, da ga ne posodabljamo. Se strinjam. Vse to res hočem reči, da tudi če bi bil idealni pravopis, potem s tem nismo končali z diploma slovenistike. Samo to sem hotela reči. Jaz bi dve stvari rada postavila čisto, pravopis kot norma, kakršna pač je, v kateri imaš recimo, jaz sem delala eno knjigo, v kateri sem imela celo enih, bom rekla, vzhodnjaških, eksotičnih jezikov in sem podrivala reden vsaj ene 3 dni za to, da sem ugotovila, da imajo marsikateri od teh jezikov tudi svoje latinične prečrkovalne sisteme. Moj pravopis v mene uči, da imam jaz samo kitajski
drugi si pa lahko fonetiko rihta, ne? Darja, to ni problem, mislim, veš kaj, o pravopisu mogoče, če bomo začeli o pravopisu, potem ne bomo končali in... Tako se ne, jaz sem v tem primeru odločil, jaz sem tako samozavestna, da sem rekla, ne bom zdaj se ukvarjala s pravopisom, ko bom jaz šla tako vse na tiste pričakovalne sisteme. Zdaj, če je pravopis odločila, ne vem, ampak imam tudi Chicago zadaj, ne, recimo. Ne bom, sploh, to je vprašanje, katerega ne bom odgovorila, ja, ker... Še eno stvar, druga pa je, to je ena v tema. Spiral sem, pač moram v praksi ukvarjati. Druga zadeva ima pa spet nasvet v pravopisu, pa terminološke slovarje. Medicina je naredila kar spodoben terminološki slovar, kjer imam na primer insulin, moj pravopis pa mi reče inzulin. Jaz sem tu spet bila pomenila pač samovolja ali pa samozavesta, pa se pač ukvarjam s terminološkim slovarjem, ker vam pri njem več pomoči. Tako da, eno. Če jo imaš, kako pa je nimaš, ker nimaš ravno v zrti droži, ko je so šesto čvenice. Ja. Ampak to je samo tega tega, ne? Ne, ne, vprašajte, kako bom pa to rešla? Ja. Mislim, da je bila kolegica, mislim, da je bila kolegica še. Mene pa zanima, če predvidevate, da bodo za to licenco lahko kandidirali samo slovenisti. Ja, mislim, da domaga izrazba mora biti slovenistična. Seveda, ni vprašanje, to smo imeli vprašanje. Ampak imate pa možnost, prvo, zdaj, ko je Bolonja na dve stopni, ne, da se pride na drugo stopno slovenistike in tam je, ne, zdaj je stvar bolj fleksibilna, kar se študija tiče. Kaj ti, jaz ugotavljam, da mnogi študentje, zdaj seveda to spet ni to, malo smo spet zašli, mnogi študentje potem, ko končajo zlasti recimo kakšen FDV, ne mi zameriti, ena bila kolegica taka, ampak se je verjetno poznate še kakšen kolega takega, da potem pridejo k nam, ne? Ker pač hoče nekaj konkretno narediti. Ali to še jaz? Samo večka, da Petra je bila še prej. Ja, no, ne vem, jaz to verjetno sem jaz. Če bi, Petra, če bi tako razmišljali, še marsičesa ne bi imeli, kajti vedno so imeli pri vsaki odločitvi toliko in toliko populacije, ki je bila že prej 20, pa 30 ali pa 50. Tako da to nas ne sme ovirati. Mislim, ne da bi rekla, me ne briga, ampak to nima smisla. Ker da bomo potem sploh nikamo prišli. Ker to je potem reševanje verjetno, ki se tudi sicer počne. Mislim, da ga tle še. Ja. Založniki, a ne? Ja, večinoma založniki, večinoma leposlovnih založb, pa tudi raznih revij, poljudnih, večinoma te smerje. Podjetja to tudi spraševala. Ja, ne, se, mene zelo zanima, kakšen je bil dobro, če bi recimo po policistike spraševala. Po čem? Publicistika. Pa se je rekla, da je. Publicistika je bila. Ja. Lahko, zdaj še tule spredi. Ja, po mojem mnenju licenca nujna. Tudi glede na druge poklice, v vseh poklicih je licenca uvedena in tudi druge se srečujejo s podobnimi problemi. Imam dva sodelavca, oba sta profesora športne vzgoje že 20 let in 18 let sta bila hkrati tudi smučarska učitelja. Dve leti ne morata več iti na, skratka na ta zimovanja in na tečaje smučanja, zato ker nimata licence za smučarskega učitelja. Pa sta ravno tako imata 20 let diplomo. Potem zobozdravniki, ravno tako. Zobozdravnik opravlja delo 20 let, nima licence, ali bo šel izpolnjevati pogoje, ki so potrebni za to pridobitev licence, ali pa mora svojo ordinacijo zapreti. No, to se pojavlja v vseh poklicih, ne pa licenca. Spomnite se samo za učitelje, ko so imeli višjo izobrazbo. Skratka, Petra, to je razrešeno mimo nas, to se ve. Naprej. Jaz sem htela vprašati, kako rado
bom zelo konkretna. Koliko je klima znašnje slovenistike naklonjena uvedbi nečesa tako konkretnega, kot je rektorska licenca? Zdaj se spet jaz, zdaj sam jaz govorim. Ne? Ampak v zvezi s tem, zato sem povedala, v trenutku, ko imamo mi to v programu, je to del najbolj interesa. Ne? To je bil pravzaprav kot modul, ker mi bi načeloma lahko dali tudi kot predmete. Tako smo načelno dali kot modul, kar pomeni, da mi ta modul bi lahko spremenili tudi neko ponujanje dodatno nekomu v permanentnem izobraževanju in tako naprej. Skratka, mislim, da je slovenistika pravzaprav en korak s temu naredila. Ne? Drugače pa, če mene vprašate, kaj potrebujejo lektorji, da bodo prišli ali pa vsaj resno zastavo. Politično orientirani. Potrebujejo enega politika z doktoratom, zato da stoji samo zavesten za tem. Samo zavesten v družbenem, strokovnem in ne vem še v kakšnem smislu. Drugega, ki je institucionalno zelo spreten, ki se spozna na institucije, ki verjetno potem tule neki pozna v institucijah, in tretjega, ki bo zelo delal. Vsak izmed teh treh se lahko multiplicira, ampak te tri tipe ljudi potrebujete, po moje, če hočete narediti v življenju, bi rekla, v družbi institucionaliziranega karkoli. To, mislim, to je moje mišljenje, ko sem razmišljala, namreč o tem sem tudi razmišljala, ne, kaj pravzaprav bi bilo, po moje to je treba. Lahko je, ko sem zražil, kako si predstavljate naprej, prav upravljamo, da tukaj, mislim, da je res tuda je dana, nekaj društvo, pa v nekaj fakulteta tudi fakulteta, naslednji korak, pa potrebuje že bolj organizirano obliko, ali še bo to, kar počinimo domaški, in kakšne so sploh časovne, pa realne možnosti institucionalizirati. Če ste se že povedali. Ja, mi smo si naivno predstavljali, da bi mogel nam pomagati pravzaprav sektor oziroma služba za slovenski jezik. Oni imajo tudi pravnike, a ne, in da bi nam pač pravno lahko nekako priskočili na pomoč. Ne. Zato smo se tudi obrnili najprej na to inštitucijo, ko smo mislili, da je nekako edina ustrezna, ki nam lahko pomaga. Mi sami s svojimi članarinami ne bomo mogli pokriti tega, da ne prešujemo nekega pravnika in ne vem kaj še, ogromno stroško skratka to povzroča. Ne. Zdaj, tukaj se je zaenkrat sustavil, ne? Zdaj ne vem, bomo poskušali znova in znova. Najbrž rabimo enega človeka, ki bi znal dobro politično lobirati. Ne? Mislim, da je to že kar ima neko politično ozadje. Mislim, da je to ta prva stvar, ki bi se vodilo. Dejstvo je ne? Tako, ne? Služba za slovenski jezik nima nobenega pravnika. Sektor za slovenski jezik je pa imel ja, pravnika. Ja, ni več. Da pa ni več, kljub temu, da ko je vodja sektorja odhajal, je bil del dogovora, da ostane ta, ja. Saj, ta zmanjšanje že itak kadrovski potencial tam ne dotaknil. Je sicer, govori se, ne, da bo upeljan, ampak pa se zdaj upeljan tam nov pravnik, ne, ko bo, vem, ga bo upeljali, pa še zdajšnji je imel res smisel za jezik, ja. In ko vprašanje, kaj bo, če bo kar en pravnik, ne, iz skupnih služb, ko se včasih reka predstavljam tja noter, bilo ga bo pa vzgojil. Tako, je pa, tukaj potrebujete pravnika, ki se spozna na to vrstno pravo. To se pravi, mislim, da tako to niti ne, on to ni bil, ker ni nikoli, ker je tako pa v življenju delu in bi moral biti potem dovolj časa na razpolago, ne, da se ja. Bi pošel tega, kdo prijet, recimo on, ne, v tem primeru. Pa ni bil posebno navdušen, ne, ja, da bi to počel. Ne, ni pa bilo itak nobene možnosti, da bi se to samo utaknilo. To je treba speljati tako, da bo pravno državo. Vi sami tu upozarjate mnogi na to, kaj se bo zgodilo. Ne? En bo ostal brez licence, tako rekoč, pa je celo življenje delo. Problem je seveda še hujši, je bilo gor povedano,
lahko imaš lektorja, ki ni nikoli videl ljubljanske, da tako rečem, filozofske fakultete od znotraj, pa jih bolj še lektorira, kakor kdo, ki ima diplomo. Pa to se izjela, to niso predvila. In pri marsikaterem strokovnem časopisu je pravzaprav tak lektor, pa ni zmeraj imenovan, ali če to kakšen pridni star gospod, ki že ne vem koliko časa urednik pri tistem glasilu in skrbi za to, da bo tista terminologija čisto propadla, od vseh strani da pa bombardirajo z anglizmi, ki jih ne more več zaustaviti. Tu drži, tam drži, vsoh je luknam, voda ni ti noga. Tukaj, tukaj bojo resne pravne težave. In preden se karkoli začne v to smer, ne, je treba enega usvojiti, Joža, ti greš, enega dobiš. Malo zlajša. Treba napisati pogoje, ne? Pogoje treba napisati. Pogoje. Kdo, ne, to se bolj pravno v nekaj mire da, recimo ta problem, ne, da vuna dva ne morata več učiti tako. Ampak ne bo šlo brez, v našem svetu še sploh ne, to ne bo šlo brez jasnih določil, kako vendarle prideš pravočasno, ne, v tako imenovanem razumnem roku, do tega, da dokažeš, da obvladuješ isto tematiko, ker si jo do zdaj delal. Ne. To ne bo kar tako, da eden piše, vedete, mi smo imeli, mogoče bi bilo pametno to tudi dodati, eno možnost smo imeli za rektorje in ene par, se jih je tudi te možnosti poslužilo, da dobijo namreč status, kako se temu reče, samostojnega kulturnega dela. In če bi se držali, ker to je pa komisija sektorjeva, v bistvu je pri ministrici, ne, ampak vodja sektorja predlaga, član zadnji tako. Ta komisija je žegnala, bi rekel, te ljudi, spet samo potem kot predlog, ki ga minister podpiše. Ne. Šele on ima zadnjo ingerenco, da podeli to možnost, ki je seveda povezana z nekimi socialnimi ugodnostmi. Ne. Če dobiš, gre pravzaprav za dve stvari. Eno je samo, da imaš ta status, pa od njega tako rekoč več razne naziva, ne. Druga možnost je pa, da ti država, če se zaslužiš dovolj, plačuje socialne prispevke, ne. In če bi se držali črke, v tem primeru niti ne zakona, ampak ministrove odredbe, ki se tudi ne more kar tako spremeniti, ne, da bi danes nekaj ti opazil pametnega, pa bi bilo jutri lahko spremenjeno. Kar cela leta preden se sploh lahko kaj naloga nič ne delati. Ne. Potem ne bi tako rekoč nihče mogel nič dobiti, zato ker je pisana na kožu drugačnim poklicem. In tam so potem kot pogoj za to, da to dobiš, neke nagrade. Dvajto lektor dobil kakšno nagrado. Jaz mislim, da se enkrat samo zgodil, Darja verjetno ni dobil, da čak enkrat so eno nekaj rekli, kako da je fajn. Ne. To je bilo največ. Ampak to bi se dalo narediti, ne, da vsaj virtualno, ne, da dobiš nagrado, ja, pa ni nobenega denarja zadnje, inač. In se, ne vem, vsako leto najboljši nekaj v Sloveniji, pa to, to je tudi garanje, ne. Ker kako sam to, konec je pa tistih časov, ki jim bo moja to škola, ko je lahko taka autoriteta, o kakršni ti govoriš, ne, da vam doktorat, pa hkrati, da je tudi osebnost pomočen in tako naprej, reče, pa da se služ nagrado imate, pa kaj se bomo tle zdaj pogovarjali, ne pa da mora zmeraj niti papirje prelagati, res. In mi smo potem rekli, da je komisija, ki je sestavljena iz doktorjev, ne, vsaj je toliko močna, kakor javna občila, ker je to nekje tam napisano, da če pa veliko dobrih pohvalnih kritik, pa tudi nekaj šteje. No in seveda lektorja nikoli ne obravnavajo v delu ali pa kjer v kakšnem takem časopisu, niti slavistična religija, ki ne obravnava ali pa jezik in slovensko več, ne, tako lahko. In je potem ta komisija stala s temi nazivi zadnji za odločitvijo, da bi se ga lahko sploh odločila, ko pa zahtevali toliko in toliko strani raznozvrstnih besedil popravljenih, ne, da se je dalo presoditi. Ampak veste, jaz sem bil ključno razočaran na tem, kaj dela rektorji. Upam, da si to bolj hotela reči, kako si
pridno sama prišla do tistega začesa. Ne, ampak da nimaš prav. Nimaš. Ne. Nimaš se tamo včasih uprt. In kolegica mi je reče, da je hodi v Ljubljano. Jaz sem doma slučajno v Mariboru, mene vse, evo, to sem jaz zdaj 9 let počela in je meni skončno uspelo, da smo v okviru slovističnega družba končno imamo električno sekcijo, kar pomeni, jaz se predstavljam, recimo, da se enkrat na mesec malo tam sest, Noče biti šum. Noče biti peta. Jaz sploh ne mislim bagatelizirati tega šošonov pa inzulina. Ne. Inzulin mogoče malo bolj, ker smo se v konzervi že toliko prepirali z ljubšenjsko zdravstvo. Ja, ni. Ni noter, ampak si hkrati že povedala, kaj je treba narediti. Ne. Treba se je vzeti 3 dni, pa to je bilo malo. Ne, da si lahko sploh prišla do tistega, kar... No, tu smo potem v času, ne, ker smo vedno zadnji na vrski, ker ste jutro pojutro, da ne bo treba da pusti potisk. In smo pri navedbi v kolofon. Je še nekaj iz svoje življenja, da tako rečem, povedal, ne. Ker se govori o tem, koliko boš plačal, pa skratka, kaj se lahko meri tam pri lektorju, ne. Mogoče boste potem malo bolj pomirjeni. Moje stališče je, da če zahtevaš več kot 4 strani v povprečju, včasih smo še o tipkanih straneh ne, govorili, na uro, da popravi, da je to noro. Ker tam noter mora biti všteti ti 3 dnevi in podobno, čeprav ne boš zmeri do tega prišlo. Ne. Ja, pa ne pomoč, moraš ja. Ti ugotoviti iz lektorija, mislim, iz prevedene dela, da manjkajo 3 strani. Prekinite. Skratka. Hvala predsednici.